Trinajstniki je bolj kot kadarkoli prej desna roka direktorja, kopilot, ki vodi podjetje skozi vihar. Danes, ko se podjetja borijo za ohranitev dobičkonosnosti ali pa celo za samo preživetje, je glavni izziv doseči ravnotežje med potrebo po izboljšanjem kratkoročnih finančnih rezultatov in zagotavljanjem dolgoročne uspešnosti podjetja. Poleg zagotavljanja, da je poslovanje uspešno, da so proizvodi in dejavnosti, ki prinašajo izgubo, ukinjeni in da se varčuje stroški, mora finančnik zagotoviti, da je na voljo dovolj sredstev za inovacijo in da organizacija nenehno vlaga v izboljšanje svojega konkurenčnega položaja. Naslednji veliki izziv dan danes predstavlja vprašanje, kako pridobiti zaupanje ponudnikov kapitala, torej kako jih prepričati, da podjetje sprejeme pravilne odločitve in da je njegovo poslovanje učinkovito. To je merilo za ocenjevanje, ali ima podjetje zadostna sredstva, da lahko izpolnjuje poslovne in regulativne obveznosti. V primerjavi s tehničnim izrazom varnostna rezerva bi lahko kapitalska ustreznost nakratko opisal kot sposobnost organizacij, da preživi krajše obdobje slabih rezultatov in je odporna na druge negativne dejavnike. Računovodstvo je bistven del pomožne funkcije financ. Zaradi tega ste v praksi tesno povezani. Glavna razlika med njima je predvsem v namenu. Cilj računovodstva je zbiranje in predstavljanje finančnih informacij, torej osredotočeno je predvsem na pretekle rezultate. Na drugi strani so osrednje naloge finančnega direktorja, finančna strategija, vodenje, nadzor, sprejemanje, odločitev, torej osredotočenost na prihodnost. V tem smislu bi lahko rekli, da kjer se konča računovodstvo, se začnejo finance.